Zdravo in lepo zdrav v novi epizodi Lilove talnice. Tokrat nismo sami, ampak je z nami tudi Hana in pa Jernej. Itak jih pa že poznate. Že? Živjo. Živjo. Kaj pa ti s tem? A se nismo zmenili, da gremo s specialkami? Kaj je to? Zobo pa gonu. Na elektriko, a resno? Ampak imam protivtež. S sabo imam namreč eno mehto 25 kilsko težko. O, to je pa lepo presenečenje. Pridi. Aba. O, kako bo pa tole šibalo. A sploh gremo skupaj? Ne. Še prav. Kako bi pa šli? Vsak po eni poti, pa vidimo, kdo se bo bolj namučil. Sam res. Pa da vidimo. Vidva specialkam. Jaz na elektriko, pa zo težko. Jaz mislim, da smo precej izenačili. Tole bo pa tesno. Ja? Tole bo pa tesno. Midva bova dala na turbo. Baterijo imava polno. Tako da, se vidimo. Ti greš po eni, midva greva po drugi, pa vidimo, kdo bo prvi banane jedo gor na vrhu. Pač, kar je treba, je treba. Med kolesarjenjem porabljamo sladkor. In sladkor je glavni vir energije za vse take aktivnosti. Tako da ne se bati sladkorja takrat, ko ste pol telesno aktivni. Važi? Važi. Ker če nam pa strokovnjak reče, da cukor ni problem, jaz podpišem. Gremo. Hana ima sabo robe za 14 dni, tako da lačni ne bomo. Čeprav sem jaz mislil, da gremo sam tamle na sosednji hrib. A bi rad videl, kam vse imam zraven? Pomarančni sok, brusnice, elektrolite in še tole. Zabalo gremo. Akcija. Kaj pa, če bi kar vsak dan šla s tem kolesom na izlet. A ti je to košeč? Ja. Kako nama gre? Odlično, odlično. Gre super. Jaz mislim, da bova prehitela Hano pa Jerneja, ker sva ful hitra. Daj na turbo, daj na turbo. Če sem dal? Evo, Flora, midva bova vse kolesarje na cesti prehitela, ker mava elektriko. Midva mava že pauzo. To je zdaj najbolj strm del. Javljanje s terena. Midva sva zdaj v Sori. Kaj delaš? Pripravljam se na tisto, kar sledi. Zdaj naj čaka klanc. Me zanima, kje sta, kje je Anže pa Flora. Čau, Hana, kje sta? Hej, čau. Midva sva glih v Sori. Zdajle sva pojedla malo bombonov, pa spila par požirkov vode. Ne velja, ne velja. Midva sta na dopingu. Joj, ne, no. Midva malo, midva malo pa kar večji klanc, kot sva mislila. A šoferaš? Ne, nisem bila, ker to je najstarejši klas, ki si kdaj izprav. To je najlepši izlet na svetu. Res? Ja. Mi dva sploh še nisva ljudem povedala, kam mi danes gremo. Namreč gremo na Katarino nad Ljubljano, vsak so svoje smeri. In mi dva bova seveda prva. Misliš, da je že gor? Meni se zdi, da sva dva kar hitra, tako da po moj bova mi dva prej. Evo, gre pa sva. Zmagala sva. Prva sva. In tam tararam. Tam tararam. Vavka, bravo. Bravo. Zdaj. Šlo je dober. Najprej, šlo je dober. Šlo je obema je šlo dober, obema čeprav Hano mislim, da ni šlo dobro. Ja, jaz sem navajena, da mi gre boljše. Pa kar je najbolj važen, bila sva 4-5 minut pred vama. Ja. Ona dva hočeta reči, da sta fotra z otrokom na kolesu nabila samo za 5 minut. Kam gremo pa naslednjič? A ja, a že o tem razmišljamo. Seveda. Moramo najti kako izziv, kjer lahko pridemo z dvema ali s temi specialkami in z enim gorcem. Lahko pa vi v komentar napišete, kam nas pošljate naslednjič. Ja. Ampak naslednjič pridem pa tudi jaz specialko. Pa da vidimo. Da pa ne zamudite nobenih naših zabav več, pa se subscribite na Lidlov YouTube kanal. A ne, Hana? Da, nujno.